februar 1916. Zürich. Švica. Cabaret Voltaire. Pod tem imenom je bila ustanovljena skupina mladih umetnikov in pisateljev s ciljem ustvariti središče za umetniško razvedrilo. Ideja kabareja je, da bi gostujoči umetniki izvajali glasbene recitale in branja na dnevni bazi. Nocoj bomo dali za vas. Und jetzt, meine Damen und Herren, aufpassen mit den Namen. Die Vorstellung. Samo če stojite, stoj kot za vas je jezo. Magija besede dada, ki je za vas odprla vrata nepričakovanega sveta, nima za nas nikakršnega pomena. Gadjama bimbala operi, gadjama gagati, gadjama amelo piks! Teozofija, pneumatika, velika spiritualna umetnost je enako poem bruitist, izvedena prvih strani Richarda Hilzenbecka. Dada! Ali? Življenje je očarljivo. Vem, vem, smrt je tudi očarljiva. Yeah.